Aha, skupaj z zasavjem. Geografsko se mi zdi ne, da ni v redu, zatega, ker je precejšnja nepovezano z zasavjem. Absolutno Posavje samostojna. Jaz mislim, da že ugled, da smo občina in naš del Slovenije v takem visokem nivoju, tako gospodarsko kot sicer na vseh področjih kulture in vse, jaz mislim, da si zaslužimo, da smo samostojni. Sem za samostojno. Ja, kaj pa vem, boš samostojna regija, ne? Nisem tako podkovan, da bi vam lahko tako povedal. Jaz mislim, da bi se bolj razvila, boljš bi bilo, ja. Bi bilo, ja. Mogoče malo razvoja več, da bi denar dostajal v naši pokrajini, ne? Da ne bi šel ven. Tako, nekaj pozitivnega, ne? Če bi bilo.